DJ in producent Mike Vale, 29-letni Mariborčan, je ena najhitreje vzhajajočih zvezd na področju elektronske glasbe, tako v Sloveniji kot po celem svetu. Njegova zvrst lahko opredelimo kot techno house, zadovolji pa okuse tudi najbolj zahtevnih house poslušalcev. Svoje remikse in glasbo izdaja pri založbah 1605, Great Stuff, Stealth in Tool Room. Veliko oporo pa so mu najbolj priznana imena elektronske glasbe. Umek, ki je tudi njegov veliki prijatelj, Karl Cox, Marco Carola in seveda Roger Sanchez. Hiti kot so Don't Give a Damn, kjer sodeluje s Taylor Mercury, Symphony s Proc & Fitch, remiksi z Deadmau5, The Cube Guys, Umekom in Sanchezom so le nekateri od njegovih pomembnih glasbenih stvaritev. Na vrh pa ga je strelil single Pretty Woman. Glasbeni portali in spletne strani ga opredeljujejo kot DJ-ja, na katerega je potrebno še posebej paziti, saj se njegovi napadi na vrhove glasbenih lestvic kar vrstijo. Spletna stran Beatport pa ga uvršča v sam vrh najbolj perspektivnih elektronskih virtuozov.